sto ali več leti lahko srečali domačinko v vseh pod stolom. Takih prizorov je bil na stari cesarski cesti, kjer se trenutno nahajamo, vajen tudi naš veliki pesnik, dr. France Prešeren, ki je svoje zgodno otroštvo preživljal v vasici Vrba na Gorenjskem, tule za nami. Danes je del cesarske ceste vključen v pot kulturne dediščine Žirovnica, ki Prešernovo rojstno hišo v Vrbi povezuje z rojstno hišo njegovega najboljšega prijatelja Matija Čopa v Žirovnici, vodi mimo spominskega čebelnjaka Antona Janše na Breznici do rojstne hiše Frana Saleškega Finžgarja v Doslovčah in Janeza Jalna na Rodinah. V času, ko je zaželjeno, da ostajamo doma, so tudi muzejske hiše vzdolž poti kulturne dediščine Žirovnica za obiskovalce zaprla svoja vrata. Za vas jih odpiramo virtualno in vas vabimo, da se nam pridružite vsakih nekaj dni, ko vam bomo v kratkih posnetkih pokazali najpomembnejše žirovniške muzejske zbirke.